veliko govorimo o ljudeh in odnosu in te so dejansko najpomembnejši. Ampak seveda so pomembni tudi tisti finančno ovrednotenje vsega tega, o čemer se pogovarjamo. Finančno ovrednotenje opolnomočenega bolnika v primerjavi s tistim, ki ni opolnomočen, ki je zelo šibak na tem področju. To je verjetno merljivo in izračunljivo, vsaj en gros, da rečem. Ja, precej sicer težje kot ovrednotiti, ne vem, finančni učinek uvedbe nekega novega zdravila, ne, ker seveda so ti učinki opolnomočenosti daljnosežni, pa precej časa traja, da se seveda učinek pokaže, tako kot je težje recimo vrednotiti preventivo nasploh, a ne. Ampak ja, ne, posredno pa vidimo, kje so možni prihranki, a ne, in zdaj, če imamo mi paciente, bolnike, ki niso opolnomočeni, ki niso ustrezno zdravstveno pismeni, to vpliva na zdravstvene izide zagotovo, a ne. In obstaja, mislim, da iz leta 2017 ena študija OECD-ja, ki je kar tako malo pretresljive informacije takrat oziroma podatke objavila, da je tam 10 celo do 34% vseh zdravstvenih izdatkov v bistvu waste angleško, ne. Enostavno gre za to, da seveda trošimo denar, ne dosegamo pa želenih učinkov, a ne, kar pomeni, da seveda lahko so tehnologije na voljo neustreznim pacientom. Kar je pa seveda večji problem in je z vidika pismenosti bolj pomembno, je pa včasih to, da pravemu pacientu mi ponudimo najboljšo pravo storitev, ampak na zdravstveni izid seveda vpliva še kup drugih stvari. Zdravstveno stanje pa zdravstveni izid namreč je lastnost posameznika, ne tiste zdravstvene storitve, ki jo mi dobimo, a ne. In ti dejavniki življenjskega sloga in tako naprej, ne, so zelo pomembni. In to je treba tudi obvladovati, ker v nasprotnem primeru seveda mi ne dosegamo s tistimi viri, ki jih imamo na voljo za zdravstvo, dovolj, a ne. Tako da to je zagotovo en vidik, a ne. Jaz lahko dam en konkreten primer, če mi govorimo o pismenosti, kje bi iskali učinke, a ne, zagotovo je to dejavnik tudi zapletov, recimo bolezni pa tako naprej, a ne. Ne edini, eden od mnogih, zato pravim, da je včasih težko ovrednotiti, ne, ta fragment toliko prispeva, ampak če vi vzamete, mi smo delali eno študijo, ta pa mislim, da je bila iz leta 2018, stroškov zapletov srčno-žilnih pri sladkornih bolnikih in je to naneslo okrog 75 milijonov evrov na leto, a ne. Tako da ne moramo se seveda zdaj v celoti tem zapletom izogniti, lahko pa te stvari bolje obvladujemo in tukaj imajo pacienti seveda pomembno vlogo. Tako da je pa še en vidik, ga moram kot ekonomist izpostaviti, ne. Eno je možnost prihranka pri stroških, a ne. Druga stvar, na katero pa moramo računati, je pa v bistvu tudi ta, ne, morda pritisk na neke storitve, ki pa niso nujno potrebne za to, da se zdravstveno stanje pacienta izboljša. Tako da tule je zelo težko tehtati, a ne, kje potem nekako tisti, ki sprejema to odločitev, je vedno v težki situaciji. Dejstvo pa je, a ne, in to je mnogim težko sprejeti, a ne, v zdravstvu imamo mi omejene vire, a ne, dobre 4 milijarde evrov v Sloveniji in s temi omejenimi viri seveda moramo čim bolj učinkovito in racionalno ravnati. Če smo na določenih področjih neracionalni, to samo pomeni, da seveda zmanjkujejo viri za druge paciente. Vsi imamo pa probleme velike in z tega vidika se mi zdi vsaka stvar, ne, pomembna, vsak ukrep, ki ga lahko sprejmemo, in zdravstvena pismenost je zagotovo ena od teh stvari, ki jo je treba podpirati.